permakulturnik, v praksi delate različne, kako bi rekla, načrtujete proizvodno po načelih permakulture. Mogoče čisto konkretno, kaj bi pa en permakulturnik svetoval zdaj nekomu, ki je ali poplavljena tla, no seveda, če mu jih je odneslo, pač ne more. Ja, predvsem bi se navezal na prejšnjo sogovornico, ko je tako pomembna posebnost organske snovi v tleh, pa živo stala. No, predvsem bi se spraševal, kako lahko jaz kmet povečam živo stal, povečam organsko osnovo tleh, ker to je tisto, kar tisto omogoča, da se tla pač potem tudi suverena, da lahko na njih rastejo dobri pridelki potem. Ne. In imajo potem tudi sposobnost tudi hitrejše regeneracije. In kar je sposobnost človeka, je ravno to, da lahko naravi tlen pomaga, da se še hitreje regenerira. Teda, jaz bi predvsem šel tudi v en načrt pa v razmislek, kako lahko jaz zdaj ta tla čim prej ozelenim. Se pravi, da ne bojo zdaj do naslednje pomladi popolnoma bola. To bi se moglo zgoditi naslednji dan. Ampak s kratkimi rastlinami pa, bo bo mokra tla, ne moreš, ne? Vem, ampak tu vse, in tu je problema, ne, pač vse te površine dejansko se odvisne od velikih strojev, ne. In ni v bistvu tla na te, v bistvu s temi velikimi stroji pač